Živjo in lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes bomo pripravili tropsko obarvano poletno sladico, za katero nam ne bo potrebno prižgati pečice. Delali bomo mangove rezine z musom grškega jogurta. To je takšna lahkotna, osvežilna poletna sladica, ki je zelo hitro pripravljena. Mangove rezine so sestavljene iz piškotne osnove, kateri bomo dodali kokosovo moko, malce limetine lupinice in rum, da bo vse skupaj še bolj tropsko obarvano. Mus bomo pripravili iz grškega jogurta in maskarponeja. Tukaj lahko uporabimo grški jogurt z 0% maščob za še manj kalorij, če želimo malce beach bodyja. Zraven bomo pa pripravili še mangov pire, ki ga bomo začinili, ampak zdaj še ne povem točno. V posodo mešalnika stresemo maslene piškote, dodamo kokosovo moko in malce soli. Jaz vedno pri teh no-bake osnovah zmiksam suhe sestavine, ker se lepše in bolj fino nadrobijo, potem dodamo pa še kokosovo olje in javorjev sirup. Sedaj imamo piškote in kokosovo moko fino, zdrobljeno in premešano. Sedaj pa še en nasvet, kako veste, da je poletje res vroče? No takole, da je kokosovo olje že v omarci stopljeno. 5 žlic stopljenega kokosovega olja damo zdaj noter. Dodamo javorjev sirup, lahko bi uporabili pa tudi med ali recimo agavo. Še malo arome ruma. Sveže naribano limetino lupinico in vse skupaj dobro premešamo. Takole, naša piškotna osnova je sedaj že pripravljena. In kako vemo, kdaj to sploh je, da je res pripravljena? Jaz to pogledam tako, da se med mešanjem že pričnejo tvoriti kupčki, da se začnejo piškoti skupaj malce lepiti. V našem primeru potrebujem še kakšno žlico tekočine. Jaz bom zdaj dodal še žlico kokosovega olja, lahko bi dodali pa tudi javorjev sirup, vodo ali pa recimo limetin sok. Ali pa karkoli. Samo da se spremite. Skratka, prilagodite zadevo vašemu receptu. Piškotno osnovo prestavimo v pekač, obložen s papirjem za peko. Moj je kvadraten dimenzij 20×20. Piškote potisnemo skupaj in jih izravnamo. Recimo dno kozarca je zelo priročno orodje za to. Piškotna osnova je sedaj v pekaču, tole je pekač 20×20 cm. Zdaj to prestavimo v hladilnik za približno 15 minut, da kokosovo olje stisne skupaj. Vmes se pa lotimo priprave želatine in mangovega pireja. Vzamemo 5 lističev želatine in jih namočimo v hladni vodi. Mango olupimo in ga narežemo na koščke. Underneath the mango tree, me honey and me, we make merry soon. Do we? Na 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 na. Ups. Rezine manga nato zmiksamo v pire. Mango pire je pripravljen. Ko zbirate mango, bodite pozorni, da je res dovolj zrel, da je takole malce že na otip mehak, pa da fino diši.
Še ena pomembna stvar pri mangovem pireju je ta, da če delamo iz njega mus, se pravi, če bi ga umešali direktno v mus, ga moramo prej pokuhati. Mango, pa papaja, pa ananas, pa kiwi, pa ta ostala tropska, nekatera tropska sadja vsebujejo en encim, ki razkraja kolagen. To pa je v bistvu vezivno sredstvo v želatini in potem bi šla torta. Mi ga pa ne bomo pokuhali, ker gre samo kot topping na našo torto oziroma rezino oziroma sladico. Pripravimo še mus. V skledi zmešamo grški tip jogurta, in dodamo še mascarpone. Sedaj stepemo smetano. Smetani bomo dodali še sladkor v prahu in jo stepali do mehkih vrhov. Smetano za pripravo musa stepamo do mehkih vrhov, da se takole malce dol povisijo. Tako bomo dobili najbolj kremast mus, kar je praktično možno. Zdaj, ko je želatina dobro namočena, jo seveda odcedimo, da se znebimo čim večje količine te vode in jo stopimo v 50 ml smetane, ki sem jo že segrel tle na štedilniku, ni treba zavreti, samo malce segrejemo. Toliko, da se želatina stopi, potem bomo pa to noter umešali v mus. Namočeno želatino stopimo v segreti smetani in premešamo, da se popolnoma stopi. Sedaj v skledo k jogurtu dodamo stepeno smetano. Dodamo še smetano, v kateri smo segreli želatino. In vse dobro premešamo, tako da ne bo grudic. Mus sedaj vlijemo v pekač čez piškotno osnovo. Ne vlijemo pa vsega, malo si ga pustimo za kasneje. V polovici mangovega pireja dodamo malce limetinega soka in premešamo. Pire, manga in limeto zdaj imamo narejeno. Tule noter imam večino musa, malce sem si ga pošparil še za kasnej, če bo treba kaj poštukati. Zdaj pa dodamo tale pire. Pire smo pa razdelili na polovico, eno polovico smo ga pa prehranili še za potem čisto na koncu, ko bomo iz vsega skupaj naredili še preliv za naše rezine. Zdaj pa to zmarmoriramo. Mango pire sedaj zmarmoriramo in porabimo še preostanek musa. Sladico takole izravnamo in jo prestavimo v hladilnik za vsaj 4 ure, še boljš pa čez noč. Tik preden bomo sladico vzeli iz hladilnika, pripravimo še preliv. Tole je preostala polovica mangovega pireja, kateremu nisem dodal nič limete, zato ker nisem hotel dodati kisline, ker sedaj pridejo na vrsto. Tele naše pasjonke. Ja, pasjonke lahko dobite v Lidlu in so res nekaj najboljšega, kar lahko vzamemo iz tropskega nabora sadežev. Pasjonke rečejo drugače tudi marakuja, če kdo pozna takole. In kaj je zapovedati pri pasjonki je, jaz jo kar takole lepo prerežem, celotna sredica noter, boste videli, je užitna. Noter imamo semena in pa seveda tako meso oziroma malce soka pasjonke. Izredno kisla zadeva, zato je treba dodati malo cukra. Če želite samo pire ven dobiti, tole malce pokuhamo, tako da se meso sprosti stran od semen in potem precedimo čez
cedilo. So pa semena ožita, kot sem rekel, in mi jih bomo uporabili za preliv za naše rezince. Tako da gre ena pasijonka sicer, mogoče še več, v tale naš mango. Kar žličko ven poberemo. Evo, naša sladica je pripravljena. Še en mogoče nasvet, če vam prav pride, mus lahko več dni brez problema zdrži tudi v zamrzovalniku, tako da lahko pripravite torto vnaprej in jo vzamete samo ven. Sam toliko jo dejte počas odstaliti, dejte v hladilnik, da se res počas odstali, da bo vse skupaj lepo in enakomerno. Zdaj pa kako to ven vzeti? Trije načini so, ki so res elegantni. Prvi je acetatna folija, taka prozorna folija, ki jo sem jaz pozabil noter dati. Ups. Ampak ta folija se da ob rob pekača in potem torta zelo lepo zdrsne ven in dobimo tudi zelo gladek rob musa. Plan B, katerega se bom jaz poslužil, je ogen. Gorilnik, tale brenerček si kupte in preprosto gremo takole ob straneh. Če pa še tega nimamo, pa preprosto z nožem, brobo in vzamemo ven. Pa dajmo se lotiti. Dobrodošli v moji fotopostaji, takole zgleda, ko si opremim studio za fotkanje te slastne, strastne hrane. Tele rezine so sicer mangove z jogurtom, ne? Tako sem jih poimenoval, ampak glede na to, da imamo kar pasijonko, passion, imam rekel strastne rezine. Lahko pa pasijonko tudi izpustite in jih v celoti pripravite z mangovim pirejem. Mango? Kuža hoče. Skratka, dajmo jih poskusiti. Oh, čudovito. Ta mus je tako lep leto. Enoč, to je to. Vrhunske so. Jaz vam želim dober tek. Živite še naprej, lahko mi pa v komentar zapišete, če so vam bile všeč, pa kako bi spremenili tale receptič. Lepo se imejte in adio.